Dobro jutro. Dobro jutro. Daily Saudi Show na današnji ponedeljek odgovarja na vaša vprašanja. Danes je Ask a Question Day, postavite karkoli na nič 51 300 300 in mi odgovorimo. Zdravo, jaz sem pa eno vprašanje za vas. Se upate iti z nami do ukrajinske meje, kjer bomo pobrali begunce in jim pomagali na varnost? Mislim, zelo lepo od vas, zelo lepo od vas, da bi si upal, verjetno bi si upal. Če rabite pomoč, se bomo zagotovo odzvali. A bi šel? Zdaj sem se spomnil na svojo pot. Tako prav svojo pot, kako je bilo. Uživo se spomnim, kako je to vse skup potekal in ni lušte. Ne se spomnim, pri pouku sem bil, to se je zgodilo zelo hiter. Bil sem pri pouku in do konca šole, mislim, da do konca četrtega razreda sta ostala še, mislim, da 2 meseca. Prije teta po mene, pa prav, nač, fotar te bo prišel iskat, to je to in greš. Naročil so mi, da se grem sam z meni, da dobim pač spričevala, pa dobim papirje. Meni v šol takrat nihče ni verjel, da grem jaz res za Slovenijo in nisem dobil nobenih papirjev. Okay. Nič nisem dobil, nič mi niso dali. So rekli pač, ti boš nazaj pri pouku. Jaz sem šel od pouka domov, sem bil spakiran. Foter je pa prišel do hrvaške meje, ni pa upo čez most. Zaradi tega, da ga ne mobilizirali, ne vem, nekaj v vojsko in tako naprej. Pa smo najdel ene sosede, se pravi oče, od sošolca je imel avto, da me je v bistvu pelo do tega mostu. Čez me je prišla iskat neznana ženska, ki so mi sam povedali, kako bo oblečena. Ja. Kako bo oblečena. Jaz sem se pa pač poslovil od mame, od tete pa od babi, ker ben ni vedel, koliko časa bo trajal. Bilo je polno vojske, ni bilo še streljanje v Bosni, tako naprej, bilo je polno vojske, v tiste vreče, peska in tako naprej. Ja. To je bilo gledamo. Vse zabarikadirano. Ja. No in pol so me odpeljali do tistega mostu, taka ženska bo prišla tako in tako oblečena po tebe in so me prepoznali, ona mene, zadela torbo in posva šla čez ta most. Mimo vseh tistih vojakov in tako naprej. Na drug strani, prav spomnim se, je foter čakal v avtu, nekje parkiran v enem parku in tako naprej, tudi sva najprej tja prišla, pa smo pa se usedeli v avto, pa bila pa ena taka dolga pot nazaj po tisti avtocesti, spomnim se, da je bila prazna in tako naprej. Pa mislim, da je bilo pa čez 3 dni, da je bil ta most bombardiran pa porušen. Skratka, ne bi mogel čez prijatelj. Ja. Si podrobno si zapomniš, pa to klet je že tega, vidiš. No in tisto slovo je bilo od slovo, ki sem tudi nazadnje videl staro mamo. Pol jo nisem več, kaj med vojno tudi umrla. Tako nič ni luštenga v tem. Moj Radio 1. Preprosto blizu. In Denis Saudič Show.